Gledalke in gledalci, čas je za skok v šport. Danes je z nami Vukašin Ristić, trener Rudarja in nekdanji nogometaš Sila Pestro mednarodno kariero, ki se je v zadnjih letih ustalil v Zasavju. Gospod Ristić, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni tudi vam. Gremo na začetek oziroma bolj na konec zdaj. Najprej strniva vtise po pravkar končani sezoni. Člansko ekipo Rudarja ste prevzeli letos po zimi. Potem, ko je sredi priprav zaradi bolezni moštvo moral zapustiti gospod Milenko Sivko, imeli ste veliko težav s kadrom. Iz lige je ob reorganizaciji sami tekmovanja izpadlo kar 6 klubov in med njimi nažalost tudi Rudar. Kako ste vi videli pol preteklo sezono? Je mogoče iz vsega skupaj izloščiti tudi kaj pozitivnega? Ja, kot ste rekli, zaradi bolezni gospoda Milenka Sivka sem povabljen od uprave NK Rudarja, da bi prevzel člansko moštvo iz razloga, ko sem z določenimi fanti večinoma sodeloval že prej kot igralec, pa kot trener v stročnem stožeri, tako da sem moral na hitro, da se odločim, da spremem to odločitev ali pa ne. Sem se odločil, da bom sprejel, da bom pomagal klubi in sem se znajdel na klopi. Moram reči, da je za mene treniranje Rudarja kot ekipe čast. To je tudi čast, verjetno veliko trenerjev iz Zasave bi bilo na moje mesto in v čast mi je bilo prevzeti ekipo. Ja, veliko težav smo imeli čez zimo, veliko poškodb, igralci niso profesionalci, imajo službe, imajo družine, imajo razne obveznosti, šole, fakultete in tako da so težko usklajevali tele obveznosti pa nogomet. In z tega razloga verjetno niso bili pripravljeni za tak tempo pa pritisk, kot ste rekli, več kot tretjina ekip je šla van iz lige in tale let smo se mi tudi najdli med tim ekipam in čeprav že par let smo v zadnjih krogih obstajali v ligi, ampak iz razloga te reorganizacije tale let smo pa se tudi mi najdli tle in nažalost naslednji let ne bomo igrali v tretji slovenski nogometni ligi. Edina pozitivna stvar je, to se pravi, če nismo bili na nivoj trete lige igralski pa organizacijski, edina dobra stvar je, da bomo mogoče v četrti ligi probali dati priložnost mlajšim igralcem, to se pravi, ne vem, mladincova, pa drugim mladim igralcem iz okolice Trbovlje, iz Zasavja in bomo probali iz tega nekaj narediti. Ste pa člansko ekipo samostojno vodili prvič. Kaj ste se naučili v primerjavi z drugimi vlogami, ki ste jih imeli v nogometu? Kako je bilo? Ja, tole je pa ena nova izkušnja. Ja, pri treh prejšnjih trenerjih sem obavljal vlogo igralca pa pomožnega trenerja, ampak tole pa nekaj novega. Je večji pritisk, je večja odgovornost, ampak v fuzbali je takole. Če se ne moreš nositi s pritiskom pa z odgovornosti, pa raje, da nisi tle. Tako da, ja, ena sasvim nova izkušnja in na začetku ni bila glih najboljša, ampak upam, da v nadaljevanju bo. Prej ste omenili, da boste ekipo poskušali okrepiti tudi z mladimi igralci, tudi z ostalimi zasavskimi igralci. Torej, z vodstvom že delate načrte za prihodno sezono. Kako kaže sestavo ekipe? Ja, neki smo se že, smo imeli določene sestanke, mislim, da bo uprava še naprej mi zaupala vodenje članske ekipe. Ja, neki delamo na tem, določeno število mladincov iz te ekipe, ko je Zagorje Rudar, bo naslednji let dobilo priložnost se čez priprave dokazovati in me prepriča, da so ta pravi fanti in upam, da so.
Bomo probali še določeni igralci iz okolice poklicati, malo se pomeniti, če nam se ambicije poklapajo, pa mogoče bomo bojo ta pravi za malo, kako bi se izrazil, za malo ofrišati ekipo. Ojačati, tako in osvežiti. Za vami je, na začetku sem že omenila, pestra nogometna karijera. Pa greva sedaj malce na začetek vaše nogometne karijere. Začeli ste igrati za domači Zrenjanin, že pri 17 letih pa ste se podali v Belgijo k slovitem Anderlehtu. Takrat je na Balkanu še divjala vojna. Opišite nam to epizodo svojega življenja. Ja, začel sem nogomet brcati kot vsi, zelo mlad, z 8 let sem že špilo v pionirski ekipi Proletera iz Renjanina, to je pa en klub, ko je v stari Jugoslaviji imel sloves za klub, ko je proizvajal veliko kakovostnih igralcev, ko so pa bili tudi reprezentanti stare Jugoslavije. Ja, pri 17 letih sem pa kot en od tisoč mladih talentov, ko so agenti že videli na določenih tekmah ali turnirjih ali kakor koli vzamemo, sem bil na enem križišču. Končal sem srednjo šolo in sem bil na križišču. Ali se podati v šport ali pa nadaljevati s šolanjem. Starši so dali meni na izbiro, so rekli, da sem dovolj star, da sam odločim o svoji prihodnosti. Tako da sem se odločil za put v šport, v fuzbal, zato ker sem eden od verjetno milijonov ta mladih nogometašov, ko imajo vizijo, da bojo veliki igralci, da bojo imali veliko evropsko ali pa svetovno karijero in odločil sem se za tole. Sem dobil priložnost, da se probam, v bistvu, da poskusim pri belgijskim Anderlehti. Tam sem bil 3 mesece v bistvu na probnem delu v mladinski ekipi do 21 let, ko je sestavljena iz fantov iz celega sveta. Tako da po 3 mesecih oni so bili zelo zadovoljni z mano, je pred mano bila pogodba, ampak je bila ena velika težava, kot ste rekli, da je na Balkanu divjala vojna in v tem momenti Srbije pa noben starejši od 18 let ni glih z lahkoto šel van iz države. Tako da, ko sem bil mladoleten, je en od starših moral, je pogoj v FIFA pa v UEFA, da en od staršev mora dobiti službo, pa da bo sta mladim fantom živel skupaj v tej državi. V tem primeru je to Belgija. Ampak ta težava je bila v tem momenti prevelika in to se ni dalo speljati, tako da sem po 3 mesecih moral nazaj v Srbijo. Ampak ne za dolgo, pot vas je na to kdaj peljala tudi k slovitemu Portu, na Portugalsko? Ja, glih zatem sem mi se ukazala priložnost, da probam tudi v Portu, ampak ne pri članski ekipi Porta, je bila ena opcija, da grem enem prvoligaši, ko je zelo blizu Porta, 30 km, to je eno mehno primorsko mesto. Klub je pa Rio Ave. Sem imel priložnost pol leta, da se dokazujem, pa če bom se dokazal, bi dobil pogodbu z slovitim Portom. Ampak v tem momenti jaz nisem bil na tem nivoju, da to je pač ena stopinja, pa celo 2 stopinje več od tega, ko sem jaz bil na tem nivoju, tako da po pol leta spet sem se vrnil nazaj. Leta 98 pa na to prvič pridete v Slovenijo. Igrali ste v prvi ligi za Beltince in Korotan. V tem obdobju ste nastopali tudi za mlado reprezentanco svoje države. Takrat se je imenovala še Jugoslavija. Kako se spominjate tega obdobja? To je bilo zelo lepo obdobje. Prvič sem, v bistvu ne prvič, drugič sem bil pri članski ekipi. Takrat je to bil Korotan Prevalja, leta 98, ampak
Tle pa ni bilo toliko težav, zato ker Slovenija je bila v sestavni del bivše Jugoslavije in nisem imel v bistvu toliko problema z privikavanjem na novo sredino, zato ker so me tudi razumeli, kaj govorim, pa tudi jaz sem razumel, kar hoče od mene. In je zelo bilo lepo obdobje, pa glih zaradi tega, ko Koraten je takrat imel zgodovinski uspeh, se uvrstil v UEFA pokal in sem imel priložnost tudi, da probam še to. Potem sem šel, kakor ste rekli, v Beltince, ampak ta epizoda je bila mal slabša kot prva, ampak tudi ena lepa izkušnja. Potem pa ste igrali v Bosni in Hercegovini za Radnik, pa na to naprej tudi v Srbiji še. Tamkašnji namijači, sploh srbski oziroma tudi v Novem Pazarju, sem prav izgovorila, ste igrali. Tako, tamkašnji namijači so znani po malce specifični politični pa verski ideologiji za srbske razmere. Zato so gostovanja ponavadi tam zelo vroča, če se ne motim. Kako je bilo igrati tam? Kako so vas sprejeli namijači? Ja, Novi Pazar je ena specifična, kako ste rekli, sredina v Srbiji, ampak tudi sem lepo sprejet, kot nisem bil edini. Je bilo še nekoliko igralcev iz drugih delov Srbije, ampak zelo lepo sem sprejet. Ja, atmosfera je zelo, zelo vroča. Včasih na domačih tekmah je celo čez 10.000 gledalcev in zelo prijetno za fuzbalera igrati pred takšnim številom gledalcev. Na to se vaša pot ni končala še zdaleč, ne. Leta 2009 ste se podali v Avstralijo, prestopili ste v Central Coast Mariners, na to še za Bonny Rick ste igrali White Eagles, gre za kluba iz predmestja Sidneja. Kako je prišlo do prestopa in kako ste se počutili v Avstraliji? Spet neka nova dežela, novi ljudje. Ja, Avstralija tudi je ena lepa epizoda v življenju. Pa posredstvom enega agenta, ko me je poklical, pa mi je ponujal tole opcijo, nisem veliko vedel o fuzbali v Avstraliji in sem že bil pri koncu, ker jaz sem rekel, da bi mogoče bila fajna priložnost, da grem probati še tole. Čeprav je zelo daleč, ampak sem rešil, da bom probal. Ja. Pri Central Coast Mariners, to je klub iz Hyundai A-League v Avstraliji in zelo organiziran klub, ko igra v Asian Champions League, ko je podobno kot Champions League v Evropi, igrajo azijski klubi. Tako da ena zelo lepa epizoda. Potem sem pa, ko pravite, v Bonny Rick White Eagles, to je v bistvu klub iz predmestja Sidneja, ko so večinoma izseljeniki iz Srbije in sem povabljen tudi, da odigram en mesec kot gost igralec. Sem probal še tole in potem še en cajt sem bil v Avstraliji, pa sem se definitivno vrnil in sem počas zaključal svojo profesionalno igralsko kariero. Zakaj definitivno vrnili? Vam Avstralija ni bila všeč? Ja, Avstralija je zelo všeč in ena od najlepših držav, kjer sem bil. Ampak pogoji v Avstraliji so zelo, zelo rigorozni glede viz pa ostalih zadev. In če nimaš pogodbe kot profesionalni igralec, ne moreš ostati v Avstraliji. Ni opcije, da ostaneš recimo kot navadni delavc, to pa ne gre. Lahko se vrneš v Avstraliji, spet greš v svojo matično državo in se lahko vrneš samo kot spet kot profesionalni igralec ali pa z enim drugim dovolenjem ali pa vizo. Tako da meni je potekla pogodba in ni bilo osnova več, da ostanemo v Avstraliji. Šli pa ste oziroma ste se preselili v Bahrajn, če se ne motim. Ja, to je bila epizoda na konc karijere. Bahrajn, ja, ena tudi taka arabska država, prijetna, tako da tudi to je ena lepa izkušnja. Kaka zgodba od tam, se kaj spomnite, kako vam je bilo? Ja, toliko različnih držav, toliko različnih dežel, toliko različnih ljudi, kultur. Kje ste se najbolje počutili?
od teh, ko sva jih zdaj omenila? Lejte, najbolje počutje pa je itak doma ali pa v bližini. Tudi v Sloveniji se počutim zelo fajn prej kot zdaj. Tako da mislim, da je najboljše počutje doma, ko si s svojimi ljudi, ko govoriš svoj jezik, pa so tvoji najbližji so zraven in tako da sigurno. Ampak vse ostale izkušnje so zelo, zelo prijetne in to je v bistvu ena velika životna šola. Leta 2010 ste na to prišli v Trbovlje. Kako je prišlo do tega? Ja, v Trbovlje sem prišel leta 2010 na povabilo gospoda Hadžića, ko je takrat bil trener. Spoznamo se že iz obdobja, ko je on bil trener v Srbiji. In me povabil, jaz sem že v bistvu skoraj zaključil profesionalno karijero in sem se že orientiral na neki drugega, kaj bom delal naprej. On me je povabil, da pridem v Rudarja. Nekaj sem vedel odprej o Rudarji in vedel sem, da je tole klub z veliko tradicijo. Pa vse spoštovanje sosedima iz Zagorja, ampak sigurno največji klub, pa klub z največjo tradicijo v Zasavju, pa sploh v tem delu Slovenije. Tako da je bila odločitev dokaj tako malo težka, sem razmišljal, bi ali ne bi, pa na koncu se odločil, da bi. Gospod Hadžić bil zelo, zelo uporan. Pa sem prišel leta 2010 in nisem imel namena, da se dlje zadržim, ampak evo ga. In ste se zadržali. 2018 je, jaz sem pa še tle. Še vedno tukaj. Po vašem prihodu v Slovenijo ste na to sodelovali tudi s Tonetom Hrovatičem. Slovenski ljubitelji nogometa ga dobro poznajo. Gre za barvito osebnost, zelo neposrednim načinom komunikacije. Kako je bilo delati z gospodom Hrovatičem? Ja, s Tonetom je bilo pestro. Tone je tako, kako pravite, ena osebnost temperamentna in ampak jaz sem takrat bil že izkušen igralec, pa en od najstarejših, ne celo najstarejših igralec v slačilnici in jaz s Tonetom me vežu lepi spomini, pa sploh zato, ker takrat se Rudar uvrstil iz četrte lige po dolgim letu, tretjo slovensko nogometno ligo in je tudi en lep spomin. Ja. Še kar smo s Tonetom v kontakti, tako da je kar bilo lepo. Ste ga v zadnjih časih kaj prosili za kakšen nasvet, kar se tiče Rudarja? Ja, skor smo se srečali v Ljubljani in smo se pogovarjali. Tako da, ja, to ne tako. Ima veliko izkušenj kot nogometni agent, pa kot trener in prej je bil pa tudi dober igralec, tako da njegovi nasveti so zlata vredni. Še vedno ste tukaj, ste rekli, ne? V Zasavju. Ja. 8 let že. Kaj vam je najbolj všeč v teh naših koncih? Če sem že tle, to pomeni verjetno, da mi je v redu. Ja. Ostal sem v Trbovljih zaradi tega, ko sem tle sem spoznal svojo ženo, s katero živim zdaj. Tle se pa rodila tudi moja hčerka, tako da Trbovlje je moj drugi dom. Tako da zelo prijetno mi je tle, sprejet sem od samega začetka, sem fajn sprejet in počutim se kot domač. Trbovlje, koliko pravim, Trbovlje je moj drugi dom. V bistvu, ko bolj analiziram Trbovlje, zdaj je moj prvi dom, zato ker sem, moja družina je tle in sem skozi tle domov v Srbiji grem mogoče enkrat ali pa dvakrat na let, na krajši čas, tako da, ja, Trbovlje je moj dom. Kakšne so Zasavčanke, kakšne žene? Jaz Zasavčanke, jaz imam eno in sem zelo zadovoljen, tako da tega ne bom komentiral. Ne bova zdaj posploševala, ne? Ja. Da ne bova tako pokončno hodila zdaj po Trbovljah. Po zasavski rečeno folk je pa tle tako zelo prijazen in sem se tle čist navado in ne vem, če bi zdele se sploh meno konc življenja ali pa tako. Mislim, da so moje ambicije pa prihodnost vezane za Trbovlje, v bistvu za Zasavje.
Zdaj ste mečkeno, ne posvečate več toliko nogometu, kot so prej dejala, vaša karijera profesionalna, kar se tiče igralca, se je zaključila. Ste trener, imate družino, ženo in hčerkico. Kako se skupaj to zdaj usklajujete? Se tudi trener, ne, je kar naporno delo. Bolj naporno kot biti igralec, kaj vam je lažje? Če tako začneva, kaj vam je bilo lažje? Lažje trenirati, pa da vam nekdo reče tole pa tole, kot pa da moraš? Ja, sigurno. Kot si profesionalni igralec ali pa amaterski igralec ali pa kakrškoli igralec, ti pa prideš na trening in poslušaš trenerja, kaj boš delal, kako boš delal, oddelaš to, kar je planirano in greš domov. Ti, ko si trener, imaš skrb od kompletni ekipi, moraš pripraviti trening, tale trening spelati na igrišči, po treningi pa vedno so kakšne težave, vsak igralec ima težave, pa sploh, če smo amateri, imamo toliko težav, da je to, da to neverjetno, po domače rečeno ni verjetno in neverjetno in tako da zelo težka vloga, ja. Usklajevanje s družino pa tudi verjetno, ne? Glede na to, da službo imate, iz službe potem na hitro domov, pa spet na trening, pa zvečer domov, pa ne, spet ja, še enkrat ta krog ponovite vsak dan. Zelo pestro, ja, tale krog ponavljam pa pogosto, celo petkrat ali pa šestkrat na teden. Tako da težko je, ampak če človek ima voljo, pa normalno družino, da se uskladi. Tako da. Pogrešate kaj domače kraje? Zdaj, ste v Trbovljah, rekli ste, da se dvakrat na leto vrnete. Ja, itak, da pogrešam. Veliko prijateljev imam dol, družino, bližnje, tako da pogrešam. Ampak, če človek toliko cajta že van svojega rodnega kraja, se že navadi. Ja, pogrešam, ampak obveznosti so takšne in življenje takšno, da ne moreš vse imeti. Tako da neki se moraš odreči. Katera je tista stvar, na katero oziroma kam bi peljali Trbovečana, če bi ga peljali v vaš domači kraj? Kaj bi si lahko gledal pri vas? Kaj bi rekli tole, pa nujno moraš videti? Zelo, zelo lepi kraji so dol. Jaz sem v bistvu iz Vojvodine, tole pa tak geografska raven, kraj brez hribov in imamo veliko rek, v bistvu kot recimo Sava, Sava, ko gre mim Trbovlja pa Zagorja, gre tudi mim mojega rodnega mesta zelo bliz in je veliko takih mest, ko so za kampiranje, za lepih splavov, pa ne vem, takšne stvari, ko so uz reko in zelo prijetni so. Ampak Slovenci pa radi pijemo, pa gremo van, tako da tega tudi ne manjka v mojem kraju, pa tudi Beograd je bliz, Novi Sad, tako da sigurno bi še tole obiskali. Torej, čez dan malce ob reko, zvečer pa na žur. Ja, verjetno. Gospod Ristić, Crvena zvezda ali Partizan? Ja, Crvena zvezda. Crvena zvezda. Pravkar se je končalo tudi slovensko nogometno prvenstvo. Na peti končnici je slavila Olimpija. Je krona po vašem mnenju šla v prave roke? To pa ne bi komentiral, šla v prave roke, ampak če je Olimpija na koncu bila prva, verjetno, da je šla v prave roke. Sem kot mehni otrok vedel za Olimpijo in sem, ne morem reči fan, ampak če izbiram med Olimpijo pa Mariborom, vedno biram Olimpijo. Tako da sem vesel, da je Olimpija vzela naslov in sezona je bila naporna in težka, pa je tole fajn za slovenski nogomet, da je končnica prvenstva bila toliko napeta iz takšnih težkih tekme se ratajo veliki igravci pa veliki trenerji in sem vesel, da je Olimpija vzela naslov. Zagotovo bomo kakšnega velikega igravca videli tudi na svetovnem prvenstvu, ki se bliža. Koga vidite kot končnega zmagovalca in kaj lahko po vašem mnenju naredi vaša Srbija?
Kot zmagovalca verjetno vidim Brazilijo, ko pa tudi kakšno drugo južnoameriško reprezentanco kot Argentino ali pa neki tazga, ampak Argentina ima velik težav v zadnjih cajtih na velikih tekmovanjih. Mislim, da je Brazilija v prednosti nad ostalimi, zato ker imajo res takšno reprezentanco, stok zvezdnikov in mislim, da bojo tudi zdaj zmagali na tem svetovnem prvenstvu. Srbija je pa v skupini z Brazilijo in mislim, da je bil veliki uspeh, da gre van iz skupine in rad bi, da gre čim dlje, ampak treba biti realen, pa mislim, da je veliki uspeh tudi, če gre van iz skupine. Boste imeli še kakšnega favorita na svetovnem prvenstvu poleg Srbije? Če bi bila Slovenija, sigurno, ampak Slovenije takrat ne bo, tako da tudi za Srbijo bom navijal, tako da dajte, tako le. Gospod Ristić, za konec mi še povejte, kaj si želite v nogometu, kaj si želite, da nogomet v Zasavju postane in kaj sploh Zasavcem pomeni nogomet oziroma zakaj je za njih dober, po vašem mnenju? Ja, za Zasavce nogomet pomeni velik. Mogoče mi se ne zavedamo, da veliko ljudje tle v Zasavju ima radi nogomet in da radi spremljajo nogomet. Tako da, recimo naslednji let ne bo Zagorja pa Rudarja v isti ligi. Zagorje je ostalo v tretji slovenski ligi, mi pa gremo v četrto. To se pravi, da naslednji let ne bo velikega zasavskega derbija, ko prinaša naboj, prinaša velik ljudi na tekmi in tole mogoče en minus za nogomet. Ampak v Zasavju se vedno igral dober nogomet, veliko igralcev, tudi mladih iz Zasavja je po drugih slovenskih klubih in mislim, da se bo v Zasavju tudi v prihodnosti igral dober nogomet. Škoda pa, da Zagorje pa Rudar niso celo več v višji ligi, ampak, kolikor sem rekel, da mislim, da se bo v prihodnosti tudi igral dober nogomet. Gospod Ristić, hvala lepa za ta prijeten pogovor. Hvala vam. Gledalke in gledalci, to je bil Skok v šport. Hvala za vašo pozornost in se vidimo prihodnji teden.